4. Za boljši spanec. Naslednja vaja vam bo pomagala, da boste laže zaspali. Lahko jo poslušate zvečer v posteli in se pri tem preprosto pogreznete v sen. Popolnoma se prepustite vaji in spremljajoči meditativni glasbi. Namestite se v udoben, ležeč položaj. Počasi se popolnoma umirite. Vse telo je težko in prijetno toplo. Veke so težke. Zdaj zaprite oči. Z vsakim dihom drsite globlje in globlje v stanje sproščenosti. Vaše srce bije mirno in enakomerno. Toplo vam je pri srcu. Vaše srce je široko in odprto. V vsem predelu trebuha se razliva prijetna toplota. Napolnjeni ste z močno, radostno energijo, ki vas povezuje s človeštvom. Povsem mirni ste in pogrezate se v stanje globoke sproščenosti. Misli same od sebe prihajajo in odhajajo. Povsem nepomembne so. Ležite v postelji. Počutite se prijetno in udobno. Pod odejo začutite težo in toploto svojega telesa. Vse telo je težko in toplo. Veke so težke. Zaprete oči. Pri tem se prijetna utrujenost razlije po vsem telesu. V polsnu vidite, kako mimo drsijo oblaki in z njimi vaše misli. Ljubeče se poslovite od iztekajočega se dne. Če vas starajo skrbi, pustite, da odplavajo mimo. Ne obremenjujte se z njimi. Težave, ki jih danes niste mogli rešiti, naj zdrsijo mimo. Rešitev se bo pokazala sama, ob pravem trenutku. Temni trenutki dneva se vse bolj oddaljujejo od vas. Ko se boste zjutraj zbudili, dobro naspani, boste na težave gledali od daleč. In naenkrat se vam ne bodo zdele nerešljive. Težave se vse bolj oddaljujejo. Kmalu jih popolnoma izgubite izpred oči. Ležite v postelji in prijetno vam je. Telo je težko, pod odejo je prijetno toplo. Pripravite se na spanec. Medtem, ko ležite, splava v daljavi na površje dogodek, ki vas je danes razveselil.
hvaležni ste zanj. Pustite, da se vas dotakne. Morda ste srečali prijetno osebo. Morda vas je osrečil nasmeh nekoga. Ali pa ste sami storili nekaj, kar ste že dolgo nameravali. Občutite, kako se v vas razliva prijeten občutek zadovoljstva. Preliva se v roke in v noge. Dokler naposled ne pustite, da ta prijetni dogodek odplava proč. Le tu in tam se še pojavi posamezna podoba in vas spremlja na vaši poti v sen. Za danes ste doživeli dovolj. Zdaj potrebuje telo počitek. Predstavljajte si, kako temno je okoli vas. Mesec sveti in zvezde se svetlikajo na nebu. Tudi drugi ljudje se odpravljajo spat. Nekateri so že v postelji in sanjajo. Nabirajo novih moči za jutrišnji dan. Ulice so prazne. Ljudje se odpravljajo spat. Tako kot vi. Tudi vi počasi tonete v sen. Vse drugo je nepomembno. Pomembni ste le vi. Spanec ni pomemben. Umaknete se iz prostora in časa. Postanete eno s prostorom in časom. Prijeten, ljubeč občutek se priliva v vas. Spanec bo umiril nemirno barko vašega življenja. Popolnoma sproščeni ste. Udobno in toplo vam je v posteli. Predstavljajte si, kako ležite v svoji sobi, v svojem stanovanju, kako majhni ste vi in vaše skrbi v primerjavi z vsem mestom, kako drobceni ste v primerjavi z vso deželo ali celo zemeljsko oblo. Iz vesolja vaših težav ni moč opaziti. Tako majhne in nepomembne so. Mir vas obdaja in ogrinja kot plašč. Pod tem plaščem se počutite varne. Ste mirni, sproščeni in utrujeni. Vse globlje se pogrezate v stanje miru, teže in toplote. Z vsakim dihom drsite vse globlje v stanje globoke sproščenosti. Telo končno dobi spanec, ki ga potrebuje. Telo vam samo pove, kdaj je čas spanja in kdaj čas budnosti. Medtem, ko opazujete, kako dan izzveneva, drsite vse globlje v varno zavetje in z občutkom zaupanja vase,
počasi zaspite.